Živijo, danes bom bil jaz Titanik, sam da bo uporaben. Jaz bom potonil in bom strelil torpedo te iztele. Podmornice Salmon, ne, to je ameriška stopnja, 8 podmornice, to je krem de la krem, nekaj najboljšega. Imamo pa tudi nemško verzijo, ker ne, Nemci so ja dobri bili, ne, tako da moramo tudi njihove izume imeti. Dajmo z Nemci začeti, ker Nemci so skoraj sami osvojili svet, tako da nekaj je bilo na njih, ne, so nekaj dobrega naredili. Sej ne, da zdaj hvalil Nemce, sam jih ni bilo toliko velik, so pa velik naredili, ne, ja. Evo nas smo klele sred zime in jaz moram pod vodo v teh vremenih, dobro, lej, podmornica gre gor ali pa dol in mi gremo, čak, F je gor, C je pa dol, no, pejmo dol, pejmo mal ribe gledat. Saj tepel se novmo, če smo potapali, ne. Lej pozdrav, nov video World of Warship. Link v opisu, če hočete igrati to igrico. Nisem sponzoriran, sam link v opisu, če hočete igrati pred mojega linka, to je vse. Mal sem si zaželil spet to igrico igrati, tako da ja bom igral, če vam je všeč. Pritisnite like, naročite se, če niste, gremo se streljati. Čist drugač, olej, naše ladje, dejansko malo drugač vid... Kjer umerno morje je tle od spodja, ni? Prazno morje, kje so pa ribe? Pošast, kam jaz sploh grem drugač? Jaz nič ne vidim, kje je un radar? A jaz lahko zoom out naredim pa... Ne, jaz sem zdaj pod vodo in nič ne vidim, super. A še za 7 minut imam baterije za pod vodo bit. 7 minut? To je pa dolg cajta. To je lahko celo rundo pod vodi. Vodo. Tako imamo torpedote pa torpedote. Ja, bomo videli, ne, to je neki update nov ali nekih. Zdaj so glih za ston te podmorence, tako da dajmo sprobat pa video narest. Jolo. Mogoče pa še kakšen video tele igrce pride, ki mi tako da suseč na trenutke igrati, kot zapaven. Ladje potaplet. Bolj kot una igrca, ki samo gibaš. B6, A1, tam je ladja, ne, ni, zadet, ni. Eš, gled, dejansko bojno. Super, razložim. In te sam ljučke dodal, gled, spod. Se ni še to končna verzija, sem, uf. Bob the Builder, DIY. Ček, kdo sem? Jaz sem Nemc, dej, ne, jaz sem Nemc. Dobar, jaz sem Nemc. Ja, sej, če bi dal polno hitrost, bi bilo tudi dobro. Dej, gremo mal gor pogledat. Meni je bem ti telefon crken. Wow, sem dobro zgledal tole. Žuja, dej da malo nadiham pa to, da se nafilam baterij, ali? A vsako sekundo sem gor povečal za sekundo. To pa ni hitro polnenje. Dost počasno polnenje. Da bi tako Teslo filil za vsako uro vožnje, moraš eno uro čakati. To pa ne bi bilo dobro, ne? A jaz kar grem zdaj v sred, v območje, tam jolo sam, spoknač, ne igram ekipno, sam grem pa probam dobiti, da bo zanimiv, ja, se jaz to znam, daj ubijat moram, ker sem dober v tej igri mogoče. Sem lepo mogočno zgledamo, no, kaj na puščica sred morja. Fiu! Kako prodiramo vodo, valovi se kar umikajo, mi smo kot Mojzes. Jaz se ne vem kam grem, ali že pod, ma ne grem še pod vodo, jolo. A ja, čak jaz zdaj, čak del počasen, jaz bom zdaj našo areno dobil, torej mi rabimo za zmagati, to območje moram dobiti. Minuto moram biti tukaj, dober, serim lahko pod vodo hiter, sem varen. Kar upočasen, vse nisem kakor tarča klele, kot podmoranca. Podmoranca je bil on skriti morilec, jaz bi mogel sem skriv, pa pšu, ker po moje ni anglih kaj velik ščita, ne, po moje en meta kot nasprotnike, sem bum, zraka zmanjka, pod vodo gremo. Gremo smo pod vodo, rej. Tamla so avioni, jaz se ne bom zafrkavil, avioni so kar resna stvar, ne. Evo ga. Smo že pod vodo, koliko nizko gre to lahko? Dej najnižji. To bo zanimiv. Ja, maksimalna globina, imamo to. Kva pa zdaj? Je pa temno. Ojoj. A ja, čak tu un želez, ker skup drži. Oje, gremo nazaj gor, gremo pritisk nazaj poveča. Odlično. Stestirali smo podmoranco, gre nizko, ampak nič rekordov ne poberamo, ne. A ja, zdaj območja nisem dobival, ker sem bil pod vodo. Ja, ups, ne. A ja, zdaj pa spet od začetka območje dobivam. Ha, upsi. O, jaz bi spet une ladjice sestavljal, veš kaj klima skup. Pa sestavljaš, ono je ful dober, sam je drago ponovat, sam je zabaven. Ono bom prav kupil enkrat spet, jaz sem otrok. Ole, avion, to pa ni dober. A pa, ma ne, bod gor, jaz moram dobiti območje, še 20 sekund moram biti gor. Bom sam gazdal, a spet gor hudičem. Gor, nič detected, puste me na mer. Spet minuto, jaz sem bedak, ne, a lahko še dobim to območje, a ne.
Wow. Dobili smo bazo in grem lahko dol. Avioni, jebite se. Zdaj grem jaz tihi morilec. Upam. Neč ne vidim, vidim. Ojoj, to je malo težje kola vozati, ni. Tem GPS uporabo, a gre, di sem? Autopilot mode. Jaja, autopilot, prosim. Jaja, dej sem pol en gas v njihovo območje, jolo. Koga ta autopilot dela sploh? Olega, za nami. Helej, desno so! Jebeš autopilot, imamo jih. A to moram iti kaj više ali niž? Kako delajo te rakete, stroji? Kako to dela? Kva se je zgodilo? A to lahko jaz že ustrelam? A jih bo to zadela ali moram iti više? Te grem malo gor. Eno gor. Ja, get back. Ej, kva je ta štanga? Ja, v redu je, v redu je. Dej namer ga, v namer ga, torpedo temo strel, tako, ja streli. Bonk, bank. Pej dol spet, dol, skrivat se, ustrel, jaz zajebu sem torpedo, jaz ne znam, ne. Pejmo se nazaj skrivat. Jaz bi mogel to malo večkrat igrat, preden grem začet video snemat. Sem sam dve runde odigral, tako da nisem še glih kaj pameten. Kva se je zgodilo? A sem što... Ne, nič gor hodat, hudič, ne id gor, ješ da nimam še torpedota. Ješ da torpedo traje 10 let, preden to kar kolkej. O, poglej ga. O, pej dol, pej dol. Avioni so nekaj spustili, gremo dol, sem mal. E, to so mine v vodi. V redu sem. Olej, ga pokajo mine. Hehe, niso me, gremo nazaj gor. Kovina spet pritiska, mislim škripa kovina, je pritiska na kovino in pol škripa. Umaknu, tudi avioni nas ne morajo zdelati, ne preboj ni opič na seb. Mislim, skrivnost, jaz sem zdaj kot John Wick? Kaj sem šel spet v gor sploh? Kaj jaz delam? A ja, lahko bi dal gaz. Ha. O ne, spet te boje. Lega, spet mi je mine spustil model. Dej pej, Giladja, no, pej malo, no. Malo hitrosti, daj gremo, no. Wow, dejansko me je zadev hudičen nemaren. Kaj to naredi? O, sonar, le to. Kaj pa to naredi? Ne bi vedel. Ojoj. Model lovijo me. Lej, ladjo. A jaz to lahko ustrelam? As... Ne, to je šlo pa ful nizko. Oh, shit. Oka. Ne, pejt gor. Pejt gor. Ne, no, to ne dober. Gorim, pod vodo sem in gorim. Počul sem pod vodo. Ja, ja. Pa sem res kot Titanik postal, lej kako potonem. Ja, v druge gre bolje, ne. To je zato, ker sem imel Nemce, grem zdaj na Američane. Mi bo malo Ben Franklin pomagal. A pa Barack Obama. Dej mi salmona. Ma, kje bo to delalo? O, dela. Ta je pa še bolj kakor tjulen. Pingvin, delfin. Ful dobro zgleda, sem hotel reči. Letalo nosilke bi filurat uničil, to bilo zanimiv. Samo to moraš dejansko gor pride, da iz torpedo ti ustrelaš, a torpedo ni imel malo na gor tudi lahko. Meni čuden, jaz ne znam streljati torpedote. Kaj je žuna tipka, da torpedote zeng... To zgleda kot kar na obali. No, ker je. Obala prod obali igramo odlično, za otoki vmes. Borimo se za trst. Trst. Sam gas, ta prv na vaji. Na liniji, borni, bojni liniji. To izgleda kot kar en tak jezen pes, a ni tako. A ja, to tudi jadra. To je to, kar gor pa dol. A, kam pa gremo? Jaz sem kol ne vem, kam treba iti na začetku te igre. Samo naravnost mornar, samo normalnost. Naravnost, hudoč. Morje je bilo jezno ta dan. Dor da ne kozlajo vsi stari, ne, kako pol še bombe streljajo po vsem temle. Čakaj, cajder im jaz malo pod vodo, da me ne najdejo spet. Dej pet dol. Zeng, gremo metre dol. Kako 3 metre dol, če se še kar vidim? Ojoj, B zauzemajo, sam ne vejo, da sem jaz pod njimi. Kva torpedo ti, kje? Torpedos to port. Aja, tam vidim torpedo te, ja. Ja, pa če ben ga ne vidim, Madonna, kje pa so? Kadu zauzema?
Dej grem jaz gor. Ne grem. To je ram, ne grem Rambo, ne. Čak, tu jih pa lahko malo sneaky peeking malo, a? Sam gas prot njimi, pa gremo. Evo naše tarče, tam so na kup, enega moram zadeti. A bo to, pod vodo gor, kje sem jaz zdaj? Lej ga. Kdo me je detektil, hudičo, to pa nov dober. Kar gremo gor. Okej, caj da torpedote. Kapam, dej ga, strupederi ga. Neki bo, neki pet nazaj pod vodo. A sem ga kaj sploh? Uh-oh. Čak štirikrat sem ga strupedal, to pa komu da mu Ikeja, kva je to, na? Ja, koliko je zabavno imeti podmoren, zares. Mogoče od spredi ful ujačan, sem, jaz to... Kva je to, kva sem to spet dobil? Kva je ta X? Čak, 10. stopnja, odkje pa men to? To so raket? Ne, to so torpedo ti bom. Wow. Ja, daj pol gremo eno to, če je 10. stopnja. Daj dom video malo daljši. Dost podmorence, jaz jih ne maram več. Slabe podmorence, nač pametnega. To smo za ston dobil. Daj sem jih rentil, jaz nač nisem plačil. Samo za clan battles. Jeb, ja. Po pa nam očitno tega uporabil, ne? No, po pa pojdimo še eno bitko z našim T-61 destroyerjem, ne, imamo torpede in bombume. Stopnja 6 uničevalca, destroyerja. Lušno, nemška proizvodnja. BMW delo, zihar. Pa sužni, ki so delali za BMW. BMW se sam prilagaja. Na nord gremo, kva je to, sever? Nord, sever, ju, sever, mogoče. Zgleda kakor vikinško mesto, Norveška, Islandija. Rote, ne, tam, ki so bili ta močni moški. In ženske. Ej ga našega Nemca. Bam, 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 bam. Ne, ladje so kar take zanimive stvari. Kako to dela? Težka stvar. To še znanstveniki ne vejo, kako ladje delajo, ampak delajo. To je pravi čudež morja. No pa pejmo A zavzeti. Zihar bom med prvimi tam s nasprotnikom vred. Tako bom jaz hiter spet umrl. To ni nič taktično. Bom se potrudil. Dejansko enega ubiti. Ne more biti video brez da karkoli naredim sovražnikov. Dobar, se samo enega sem dal 4 torpeda, sam kukr da bi ga zobotrebci pikul. Piku. Poglej ga v daljavi, vidim ga. A ga vi vidite, vsi ga vidimo. To je predelat za me, to me briga. Nažalost je moj domet cirka 10, po moje 10. Moji topi so na kratkega, ne. Sam kaj pa te mene začnejo streljati, sem pa mrtv. Čak, v dometu bo. Ja. Izdal bom svojo pozicijo, ampak briga me, sam da je slabno strela. On tudi prot men strela. Oj. Čak, bom dal dimno zaveso, mogoče kaj upaše. Pomaga. De ene trobe. Uj, zrupedo ti zavi! No, to je dobro, da imam ta mejhen jajček, lele destroyer, kaj je hiter pa manevren, ne. No, sam, zan ga narediš, pa ni več torpedota. Sam to ful ni bilo glih kaj namerjan torpedo, to zih nam nadzadev. Ej, sem. Ega bom? Ne bom. Mal naprej moram. Tam labo, to labo. Glej, ko gre odeleč. Ja, a bom jaz kaj zadev? Skor. A sem ga? Ne. Ja. Ne. Mater, jaz ne znam cilj. No, oni pa znajo. Ud, dejansko sem zadev ga mal, hudo. Ej ti, kva ptirat. Meni se zdi, da sem jaz kle sam, da čoham dele druge nasprotnike. Tuk da oni, ta glavni naši, lahko delajo damage med tem, ko se oni na mene fokusirajo. Jaz sem sam vabak, lele. Vuf. Ej, lej, bombarje, dej jih streli. Dej streli, bombarje. Dej, bombari so. A sem sploh mu kaj naredil, ta moja pištola nič ne dela. Oj, pa jaz se bom vrtel, ker ne vem, kaj delam v življenju. Ha, pa kako me je zadel? Še goreč sem začel. In ne, ni več sem pogasil ogenj, pomir se. Ja. Ja, zdaj pa ne vem, koga devamo. Naša cela ekipa je tamle v enem prostorčku na D10. A ja, to je res kaladice potapljati. Naprej, vojaki. Dejen je torpedo. A jaz sploh imam to kilometrov dometa. Ne vem, sam ustrel. Poskusno. Glih tok, da ni v dometu. Ta je pa v dometu. Imam gor armor penetration metke, ne, da tele malo dotakne dejansko. Non-penetration, majster, armor penetration imam, on meni prav nič. Odbije se. Okej. Moji metki nič ne delajo, koj kurec pol sploh strelam, če ne devajo. To, ker se sam odbijajo, čeprav imam penetration. Kaj ti, men, kaj delaš? Rayleigh, da ne vem kam strelat.
Kaj si ti? Letala silka! Ajde, uberen, uberen. Di da dam tele granate, kaj lahko zakurijo tarčo, di ga zakuri. Kar neki sramota družini. Detected, ja vem, ja. A mi tako zgubljamo, ali sam ne znamo igrati? Ne vem. Živ, ja, streli, ker lahko ful, wow, kva jim delaš. Prrr, dela model, prrr. Kje pa so vsi naši? A mi jaz odkar torpedo te strelil, tako da se za... Bom jaz pobegnil? Od kje pa kle torpedo te? Kva critical, bom se popravil nadskrbet. A ti? Eto, vsi, follow, vse bom follow. Jaz tudi znam strelat, kva je? Mislim ga pa zginil, zgubo. Ja, na kratko odlično mi gre, ne, veliko sem že naredil. Znala sem predtem tako enih 10 ali 15 iger odigral, da se saj malo navadam, da on kaj pametnega naredil. Ne, 3 igre zapored, noč. Tvojega tipa ognjemet nad mano, pomerimo se, no. Sej ni usvoboditvena bitka. A gre ta prot men slučajno? O, ja, prav prot men gre. Ali se je pa umaknil, se ne vem. Živjo, follow, loser. Da, skor. Pa kje so te avioni, kaj ti strelil? Pa jaj, valda iz vseh strani. A mi tako zgubljamo, lej, mi smo tam še kar so vsi na enem kotu temle, a lahko mi kaj delamo tako. Ja, jaz sem na srku. A še avion gret nad mano, odlič. Ja, bum, ja. Ja, od, jo, pong, pong. A, umrl bom, poslovilna bitka. Lahko sam, ja, bom jaz tudi malo torpedo te vstrelil, konc, ja. Niti enega nisem ubil, ampak važno je sodelovati in ne zmagati. Obljubim, da v naslednjem videu temle jih bom veliko ubil. Zdaj bom šel vsaj 100 iger sam odigrati, pa pa v naslednjem videu bom že pro pa dejansko ubil. Ja, hvala lepa se gledali video, bo nam bil všeč, pritisnite like, naročite se nikvoga.com, najboljše majice, obleke in pokrivala, kakor majice in obleke, puloverje. Hvala lepa ste gledali video, lep dan še naprej, ajde, čau.